Le malo kdo si pred olimpijskimi igrami upal napovedati, da bo to krhko, a vztrajno dekle poseglo po olimpijski medalji. Tega se ni nadejal niti Vesnin oče. Nisem mislil, da bo to šlo toliko, da bo prišla toliko daleč, da bo na olimpijad kolajno dobila. Ne? Tako s ponosom spremlja njen govor na televiziji. Bravo, Vesna, bravo. In prizna, da ji še ni uspel čestitati. Ne še, se pravi, nisem še prispel do nje. Prvič sem rekel, da jo dobim, da se lepo pogovorimo. A ta vrhunski dosežek ni prišel samoumevno. Polica v njeni sobi je polna pokalov in medalj, kar priča o njeni vztrajnosti kljub številnim težavam z zdravjem. Ona je krhka punca, kar se tega tiče. Sam po drugi strani je pa njene prednosti so pa izredna eksplozivnost in izredna občutek za drsenje pa to. Prav to je bilo očitno danes odločilno. S svojim uspehom je polepšala dan tudi svojemu nečaku Erasmu, ki prav danes praznuje 2. rojstni dan. Medaljo je dobila, je ja, super. Več bravo, bravo. To je hiša, v kateri Vesna, seveda kadar je doma, kar je bolj poredko, živi z bratom in z njegovo družino. Naporno je, ko vidim, koliko je odrekanja, koliko je trpljenja, treninga, dela za tak uspeh. Današnji uspeh sestre ga je zato zelo razveselil. Odlično, seveda, to so neizmerni uspehi. Ljudje se sploh ne predstavljamo, kako je to, ko športnik doseže tak velik uspeh. Čestitke pri Fabjanovih so danes deževale od vse povsod. Ja, živijo, poglej ga. Ja, hvala ti, hvala, a ne? Kolajne so se razveselili tudi sokrajani. Smo gledali, smo zelo veseli in to, kako bi rekel, je nekaj takega, kar smo že čas pričakovali in smo res veseli. Ja, super. Ali bo s tem vrhunskim dosežkom Vesna tudi zaključila športno kariero, domači ne vedo. Želijo si le, da bi bila zdrava. Ja, hvala.